Lepo pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci. Košarkarska mrzlica se stopnjuje. Približuje se namreč september in z njim Evropsko košarkarsko prvenstvo, ki ga letos gosti Slovenija. Pa bomo o košarki govorili tudi v tokratni oddaji. Z menoj v studiju je namreč ambasador Eurobasketa 2013, sicer pa naš slovenski najboljši košarkar vseh časov. Lepo pozdravljeni, gospod Ivo Danev. Ja, lepo zdrav tudi vam. Pa bova začela z Eurobasketom, čeprav vem, da naše gledalke in gledalce zanima prisluhniti vam in vašemu obujanju spominov na tiste krasne čase košarke, tistih vseh priznanj, zmag, medalj in pokalov, ki ste se jih veselili pred, ja, že kar veliko let je, kaj? Ja, res je. No, zdaj, če govoriva o Eurobasketu, vesel sem, da je Slovenija dobila po mnogih letih še eno veliko tekmovanje v košarki. Kot veste, je bilo zadnje leta 70 v Ljubljani. Mislim, da priprave potekajo dobro, predvsem tehnične priprave. Dvorane so? Dvorane so, vendar niso nove, razen Stožic. Tako da nekaterim mestom ni uspelo in so zato uskočili na domestni, tako kot Ljubljana. Govorilo se je, da bo halo Tivoli preuredili, kar me pa veseli, da je ne bodo. Vas veseli? Ja, ker so hoteli obrniti igrišče košarkarsko in iz dvorane za 4000 narediti samo za dva na račun tega prvenstva, da bo več gledalcev, pa potem, da bojo hokejisti imeli več gledalcev v veliki dvorani. Drugače pa Jesenice obnavljajo, so ta prvi med vsemi, Koper bo tudi imel ene manjše popravke, prav tako pa v Celju. V glavnem gre za osvežitev slačilnic in toaletnih prostorov in vsega tega, ostalo bo pa moralo počakati na kakšne boljše čase, ko bomo premagali krizo, ki je trenutno v Sloveniji. Bo pa zadostilo pogojem, tako da... Vsekakor, košarka se bo igrala, interes gledalcev je tudi velik, problemi so edino, kako nabaviti karte. Ne? Ker... Nekaj jih je še v prodaji, kaj? Ne, v prodaji so še skoraj vse, razen finala in polfinala, ampak težava je v tem, da se prodajajo samo za eno tekmo, ne, ne pa tako kot časih za dva dni. Zdaj pa marsikdo ne ve, kako bo naneslo tekmovanje v nadaljevanju, kjer še ne veš paro. Ne? Zdaj, pretekmovanje se ve točno, za pretekmovanje ne bo problemov. Največ interesa je normalno v Celju, kjer igra Slovenija, pa v Jesenica, kjer igrajo štiri bivše republike iz Jugoslavije in Litva in Latvija, pa tudi Koper, še najmanj za skupino v Ljubljani, ki bo v hali Tivoli. Tudi slišati je, da je prostovoljcev veliko prijavljenih iz drugih držav, ki želijo pomagati pri organizaciji izvedbi. No? Ja, nisem ta prav tisti, ki bi lahko dal odgovor, ampak kakor mi kolegi pravijo, da jih je, mislim, že menda preko 2500, izbrali jih bojo 1100. No, ta zadnji prostovoljc me je peljal pred nekaj dnevi v Zagreb, ko sem bil povabljen na večerjo z predsednikom Josifovićem in našim Pahorjem. Ste pa prava oseba, da povprašam, kako pa kaj naša reprezentanca? Ja, naša reprezentanca bo, samo ne vemo še, kdo bo vse igral. Mene predvsem skrbijo ta boljši igralci, Erazem Lorbe, ki je pravijo neki poškodovan, Udrih pravi enkrat, da bo igral, drugič, da ne. Ostali pa mislim, da se bojo vsi odzvali. Jaz upam, da bo zbrana najboljša, da bomo lahko navijali za njih iz vsega srca in moja skrita želja je, da bi se uvrstili med štiri najboljše, potem pa kar bo, pa bo.
Ja, jaz imam v rokah fotografije, ki imajo sicer častitljivo starost, pa so iz Slovenije, iz Ljubljane. Govorimo o, kot ste dejali, zadnji veliki košarkarski dogodku prireditvi v Sloveniji leta 1970, ko ste bili kapetan takratne državne reprezentance in ste osvojili zlato v Ljubljani. Kako se spominjate tega svetovnega prvenstva? Ja, to so bili lepi trenutki. Takrat je cela Slovenija in Jugoslavija živela za ta dogodek. Dihali smo kot en človek, tako gledalci kot vsi igralci. Nekako smo bili načrtovani, da moramo osvojiti prvo mesto. Moram pa priznati, da takrat Američani še niso pošiljali svojih najboljših igralcev, mislim na igralce iz NBA-a. Kasneje so se pa pojavljali tudi na teh tekmovanjih. No, to bo zdaj evropsko prvenstvo, ne bo svetovno, kot je bilo takrat. Spomini so lepi. Edino, kar imam za pripomnit, da čas hiti prehitro. Ja. Če se ozrem nazaj, se mi zdi, kot da je bilo to predlani. Pa je že več kot 40 let od takrat. Na tem prvenstvu, svetovnem prvenstvu, ste igrali kljub poškodbi? Ja, jaz sem že zaključeval kariero in sem imel poškodbo, pa ne prej sem rekel, da ne bom igral, ker ne morem dati 100% od sebe. Pa so rekli, viš kaj, moraš biti zraven, drugače bojo gledalci bojkotirali prvenstvo. Ker smo imeli pač 3 leta prej en rahel konflikt z Žeravico, takrat je pomladil reprezentanco in je 3 starejše igralce izločil, pa so bili na evropskem prvenstvu v Helsinkih 9. No, potem nas je vzel nazaj, pa smo bili 69. leta zopet na evropskem prvenstvu 2., pa v Meksiku na olimpijadi prav tako 2. in v Ljubljani končno smo postali 2. svetovni prvaki, ker moram povdariti, mi smo bili že v Čilu leta, mislim, 66 na neuradnem prvenstvu, vendar novinari tega ne beležijo kot uradno tekmovanje. Imenovalo se je neuradno, sem tam so bile najboljše ekipe in tam smo zelo dobro igrali. Bili so to 2. časi, ko ste vi začeli trenirati košarko, če sem prav zasledila, na spletu je bilo to leta 1949. Ja, to so bili povojni časi, ki se jih večina ljudi sedaj ne spominja. Takrat ni bilo ničesar. Slovenija je bila izropana praktično, zbombardirana, ni bilo televizije, nismo imeli denarja za kino, takrat, če se spomnite, vi ste mlajša generacija. Malo. Je bil znamenit ples na vodi, ne, pa smo se pregolfali v dvorano in z eno karto. Ne, in smo kazali, da ima vsak naslednji karto in potem tist varnostnik oziroma vratar nas je potem po dvorani lovil pa za ušesa vlekel ven, ampak smo prišli pa po 2. vratih zopet noter. Tako da smo si ogledali cel film. Ne. Takrat smo potem bili cele dneve na igrišču, zdaj so pa 2. časi. Zdaj so otroci predvsem preveč obremenjeni s šolo, mi smo jo sicer naredili, zdaj pač zbirajo te nesrečne točke, da se potem lahko vpišejo na višjo šolo. Z eno besedo, bili so 2. časi. Ampak menda ni bila košarka vaš prva ljubezen. Menda so vas včasih bolj mikali nogomet in tenis. Ja, ne, jaz sem bil bolj za tenis, samo meni je oče umrl leta 1949. Mama je ostala 4 otroki in ni bilo denarja. Tenis smo pobirali žogce, pa zaslužili kakšen dinar. Za rekete pa žoge pa ni bilo in sem hodil na nogometno igrišče. Pol je bila to ena zgodba, ki jo že vsi vedo. Me je žoga zadela v glavo, pa sem padel v nezavest. Tako da se mi je nogomet malo zamiril. Sosednje igrišče je bilo pa košarkarsko. Pa sem začel tam žoge pobirati
ko so bili starejši igralci utrujeni, so mi pustili, da sem malo vrgel na koš. No, potem sem pa začel trenirati redno. Začeli v Mariboru, kjer ste bili doma in kaj hitro prišli v ljubljansko Olimpijo, kjer ste pa vztrajali veliko sezon. Ja, jaz sem še tam doma. A še ste v Mariboru? Jaz sem Štajerc. Na začasnem delu v Ljubljani od leta 56. Ja. To je bil tudi moj slogan, ko sem kandidiral leta 89 za parlament. Ja, to je bila tudi ena izkušnja, politika, ni vam bilo to všeč, niste vztrajali. Ja, sem padel kot padobranec v to politiko, ker sem bil že na koncu svoje karijere poslovne, sem že bil blizu 40 let delovne dobe, ker sem si lahko 6 let kupil kot športnik. In to je bila ena avantura, ampak mi ni žal, tam sem ogromno ljudi spoznal. Ne vem, če veste, takrat so bili trije zbori, družbeno-političen zbor občin in zbor združenega dela. Jaz sem bil v tem zboru, kjer so bili direktori, zdravniki, šolniki in smo se lepo imeli. Mi smo vedno bili 2 dni pred unima dvema zboroma z dnevnim redom. No, ste pa vztrajali dolgo, kot ste že omenili, leta 56 v Unionu Olimpije, košarkarski reprezentanci, v državni reprezentanci. Prebrala ste 209 pomembnih tekem, ste odigrali za državno reprezentanco. Moramo popraviti, takrat je bil AŠK Olimpija. To je bil akademski športni klub. V glavnem so študentje igrali, potem se je pa premenoval. Kasneje smo bili, ne vem, Iskra, sponzori, pa Smelt. No in na koncu je bil Union Olimpija. Drugač pa, kar se tiče teh tekem, ne, to je bilo 209 uradnih tekem. Ampak mi, kadar smo hodili na turneje, ne, smo igrali recimo na Kitajskem 9 tekem, od tega so bili 4 uradne. 5 je bilo pa neuradnih z reprezentancami mest, kot Beograd, Peking, Beograd, Wuhan, Beograd, Kanton, Beograd, Šanghaj. Ne. Tako da sem jih nabral več, ampak uradno jih je pa res 209. Je pa podatek morda zanimiv, da sem igral v prvi ligi in v reprezentanci celih 14 let. Ne. To je za mene pomembnejši. In v teh 14 letih, tudi ta podatek mi je zanimiv, je Olimpija, kakorkoli se že imenovala, kar 6-krat slavila državno prvenstvo, bila državni prvak. Ja, res je. Takrat je bilo zelo težko osvajati prvenstva, ker Beograd je imel 4 moštva, potem recimo Čačak je bil močan, Karlovac, kasneje Zadar in ti si moral premagati v Beogradu vsej 2 moštvi, če ne 3, da si hotel biti prvak. Recimo prvaki smo bili z 4 porazi, kasneje pa se to dogajalo, da nisi mogel več biti, ko se je kvaliteta povečala. Pa lahko bi bili še ne 2-krat, ampak ne bom govoril, ker so vedno rekli, da imam jaz proti sodnikom zagovoriti. Ampak so nas oškodovali, tako da bi lahko še kakšen državno slovo osvojili. Ja, imate tudi 8 blestečih medalj z velikih tekmovanj, med katerimi je najbolj blešteče tisto zlato, ko sva že rekla, 1970 v Ljubljani. Ampak bojda vam tisto srebro iz Mehike z olimpijskih iger več pomeni. Ja, to je, mi je bolj pri duši, ker veste, olimpijada je le olimpijada. Ti 4 leta čakaš, takrat moraš biti najbolje pripravljen. To vedo predvsem športniki v individualnih panogah, recimo Cerar ni smel narediti nobene napake, pri košarki pa lahko narediš napako in jo svoj igralec popravi, ali pa tudi sam popraviš. Ne. Tako da jaz cenim to olimpijsko medaljo, ker se pa glede Ljubljane je pa tudi zanimiva, ne, ker smo le doma dosegli to končno zmago, vendar takrat je bil sistem tekmovanja drugačen. Ne. Takrat je igralo 7 reprezentanc, po 6 iz 3 skupin, ne, vsaki 2 najboljši, in Jugoslavija kot organizator. In mi smo bili že en dan prej
prvaki, zdaj pa sistem postavljen čist drugače in je odloča finalna tekma o zmagovalcu. Ne. Zanimivo pa je še nekaj. Ves ta čas, vsi ti uspehi, vse te medalje, olimpijade, svetovna prvenstva, vi ste bili ves čas ob tem zaposleni, v službi, danes bi temu rekli, niste igrali kot profesionalni igralec, ni bilo možno živeti od teh nagrad in honorarjev? Ja, do leta 68 ne, zgodba je pa popolnoma drugačna. Jaz sem se vpisal leta 56 po opravljeni veliki maturi v Mariboru, ko sem prišel v Ljubljano na sedanjo fakulteto za šport. In ker sem bil tistega leta že pred maturo v reprezentanci, igrali smo s Francijo in Turčijo v Beogradu, je bila potem turneja po Poljski. Takrat je bila 14 let in 14 dni in za tako turnejo se je pripravljalo 3 tedne. Moral bi biti odsoten 5 tednov in ko sem to povedal odgovornim na fakulteti, zanimivo, da je bil dekan, košarkarski funkcionar, gospod Stepišnik, takrat je bil tovariš, je rekel, ja, viš, odloči se, ali boš igral košarko, ali boš pa hodil na našo šolo, ne, ker je bil srednješolski sistem, recimo, ur prakse. Ne. No in jaz sem se odločil, da sem košarko igral, zaradi tega sem šel prej v službo, pa tudi prej v pokoj. Tako da sem zdaj že kar vrsto let upokojenec. Ampak še nekaj je, ves ta čas ste igrali za Slovenijo, za Jugoslavijo, v domačih klubih. Ni bilo takrat možnosti prodati se v tujino, ker bi bilo več denarja? Je bilo, sem, dobro, to so zgodbe še znane. Jaz sem bil izseljen v Srbijo z družino. Med vojno. Med drugo svetovno vojno, od aprila 41 do avgusta 45. In jaz sem sovražil Nemce. Mama mi ni znala razložiti, da ne se vse učim nemško, ne. Tudi v šoli se nisem želel. Mi smo imeli druščino, potem je bil informbiro, potem so nam določili nemščino. In 56. leta, ko sem šel v Ljubljano, je moj trener Boško Marinič šel v Nemčijo. In je v Rotvajsesnu treniral nogometaše. To je imel obveznosti 45 minut dnevno. Je bil pa priden komravljica in je potem začel trenirati košarkarski klub in jim je povedal, da ima enega, da ne pridem gor. Jaz tudi slučajno nisem želel biti, bom šel Nemcem, ki so me izselili. Ne. Druga zgodba je pa bila, potem leta 65 je Real Madrid želel, da pridem v Španijo. Sem takrat nismo imeli političnih odnosov. Je bilo treba emigrirati. Tistega leta sem se tudi poročil. Še zdaj sem poročen z isto gospo. To je pa ta gospa. Ja. Iz mladih let. Katja, ja. Ja, ona je bila tudi košarka. Pije Coca-Cola. Tudi je bila košarkarica. Sem se jo poškodovale. Ene Novosačanke pa je samo 3 tekme za državno reprezentanco odigrala. No, to so te zgodbe. Svoje zanimive. A veste, jaz sem človek, ko nisem nikoli hotel imeti nad sabo nekoga, da ti odreja, kako moraš igrati, kdaj moraš zgubiti, kdaj zmagati. Ne? In zaradi tega se nisem hotel vezati. Imel sem dobro službo, soproga je imela dobro službo v zunanji trgovini. Ni bilo potrebe. Obdobje ste, menda glede na to, da smo v Novem mestu, povejmo tudi to, prodajali v narekovaju katrce, torej delali v takratnem IMV-ju. Ja, industrija motornih vozil, Dolenci, Miloš Kovačič reče, ime ve. Tako. Ja, po dolensko. No, to je bila ta zgodba vezana na Meksiko, ko me moj direktor Zagišija Velesema ni pustil na treninge, sem šel direktno na letalo 14 dni pred začetkom olimpijade
In potem me je Levičnik pregovoril, pa sem rade volje prišel za predstavnika v Ljubljani za Novomeščane. Ampak najprej so bili ostini. Potem, ko so se skregali, ker so nagajali Angleži, se je Levičnik dogovoril z Renojem, no in potem smo pa katrce prodajali. Ja, ampak pustili ste velik pečat, ne le v slovenski in evropski, ampak tudi v svetovni košarki. Ne nazadnje ste prvi in doslej za sedaj edini Slovenec, ki je vpisan v košarkarski hram slavnih. Ja, to se lepo sliši. Ja, lepo zveni. Ja, lepo zveni. Jaz sem sicer ponosen, ampak kaj dosti koristi od tega ni. Je pa še nekaj, kar sem prebirala, moram reči, da ne poznam veliko tega, pa tudi tega meta ne. V Evropi ste nekako bili pa slavni v tistih časih, ko ste igrali po vašem slavnem horogmetu, ki ste si ga menda sami izmislili. Kakšen je to met? Ja, to je met čez glavo, ne. Nazaj? Je, ne, ne, aha, naprej. Takole bočno, aha, bočno čez glavo. To je dejansko, sem sam prišel do tega, ker to je met, proti kateremu je obramba zelo težka. Ne? Posebno, če majhen igralec igra, da teče in paralelno s košem vrže. Ne? Zdaj to koristijo v glavnem centri pod koši. Ne? Vendar je to met, ki ga je težko odbraniti, ampak težko se ga je naučiti. To moraš tisoče in tisoče metov vršiti, pa moraš imeti zapestje mehko, pa potem s temi blazincami zadnjo korekcijo, da zadeneš. Še posebej, če obladaš ta met z obemi rokami. Vi ste menda z obemi metali in bili zato nepremagljivi. Ja, to je bila zgodba, ker me en Romun me je poškodoval in sem imel to zapestje praktično trdo. Ne? Pri košarki je pa važno, da imaš ti mehko zapestje, da zapestje vržeš proti košu. Z žogo, jasno, ne? No in takrat se ene 6 mesecev nisem mogel z desno roko nič delati in sem vadil z levo roko in sem se navadil tudi z levo. Zdaj tudi vnuke učim, da če hočejo biti dobri, da morajo začeti delati enako z desno in levo roko. Ne bomo videli, če bo kaj uspeha oziroma če bodo poslušali, če ne bojo svoje glavi. Ja, vaši geni so prisotni tako pri sinu, ki je igral košarko kot sedaj pri vnukih. Ja, vesel sem. Vesel sem. Jaka ima 3 otroke, 2 fanta pa punčko in oba, Jure in Žiga, z veseljem trenirata. Kaj bo pa iz njih, to se pa nikoli ne ve. Važno je, da so v športu, da jih ne bo ulica za sabo potegnila. Jaz sem se najbolj bal za oba sinova, da bi recimo med kakšnema Milaše prišli. K sreči sta oba fest fanta, starejši je celo toliko ekstremen, da zdaj mene krega, če kakšen kozarec ali pa 0,5 litra cvička spijem. Pravi, po pameti pi. In kaj vi sedaj počnete? Rekli ste, mlad upokojenec sem postal. Ja, kaj počnem? Vsega in še preveč morda. Ne. Ponosen sem, da imam dosti prijateljev, da se družimo. Zdaj, to leto je pa sploh ekstremno. To verjamem, ja. Zato, ker hodimo zaradi Eurobasketa. Upam, da sem drugo leto lahko malo umiril. Poleti sem rad hodil na jadranje. Lani prvič, da nisem bil, ampak v torek imamo zopet sestanek, da bi eno posadko sestavili. Drugače sem pa igral tenis, še zdaj igram, ampak vedno manj, ne samo še na kakšnih VIP turnirjih, pa odzivam se tako kot k vam. Ja, zdravje je v redu, to je pomembno. Zdravje je letom primerno, bi rekla moja soproga. Ne? So kakšne težavice, pred 2 leti me je ena damica napadla z imenom Candida, če poznate. To se ne, in zdaj moram paziti pri prehrani, drugače sem ves flekast, ampak to je edina težava. Sicer pa, če se tako ozrete v spominih nazaj, veliko trdega dela, veliko treningov, odrekanj, poškodb, vsega je bilo v tem športnem času, pa kljub vsemu
sinovom, vnukom, mladim svetujete pot v šport? Ja, žal, recimo za sinova nisva imela že eno toliko časa, kot imamo zdaj za vnuke, ker sva oba delala. Ne? Ampak vesel sem, da tradicija, da je obstala v družini, tudi po ženini strani. Ne pa kaj bo, to bomo pa videli. Jaz upam, da bodo uspešni fantje in Brina, to je partizanska komisarka Brina naša, ki drži po konci tako po Jakatovi strani, kot po Uršini, to je mama. Kako pa vi gledate na slovensko košarko, ne glede zdaj na Eurobasket, na splošno? Tukaj smo, Krka, sedaj močnejši od Olimpije. Ja, to je v redu, vendar ni v redu, da je Olimpija slabša, ker ne glede na to vsa čast Krki, vendar Krka bo težko držala to kvaliteto in vso slovensko košarko v bodoče, ker Olimpija, kakorkoli ima nasprotnike, je le ena znamka, ki je poznana v Evropi, ne? In jaz upam, da če ne čez eno leto, dve, pa čez ene pet let, da bo zopet malo bolje zadihala. Trenutno ste boljši, čestitam, odlično igrajo fantje. Veste, v košarki je pa tudi treba imeti malo sreče. Ne? Recimo ne smejo igralci se poškodovati, zboleti. In to so te nijanse, ki odločajo v medsebojnih dvobojih. Gospod Ivo Danev, kot rečejo mnogi, legenda slovenske, evropske, svetovne košarke, vidim, da tega ne slišite radi. Ne, nisem lažno skromen. Včasih mi gre malo na živce, ko preveč poudarjajo, ker legende so ponavadi mrtve. Jaz bi pa še rad nekaj let živel. Tako, tudi jaz vam to želim. Ja. Pa končajva, tako ko sva pričela z Eurobasketom, kaj lahko rečete za konec? Lahko z navdušenjem, z optimizmom Slovenci čakamo to evropsko prvenstvo? A veste, kako je? Vedno smo tudi pričakovali mnogo. Zdaj, razen na Poljskem, kjer smo bili šesti, pa prej četrti s Pipanom, ne? Vendar upati ne smemo. Jaz upam, da bo Slovenija dobro podprta strani gledalcev, ker Slovenci smo za košarko in za šport nasploh. Mislim, da bo to dobro organizirano prvenstvo in pustimo čas v čas in se dajmo recimo potem drugo leto enkrat slišati, pa bomo videli, kako je bilo in kdo je bil kriv, če ne bomo dosegli uspeha. Ja, jaz si želim, da se uresničijo vaše želje, da se Slovenija med prve štiri uvrsti, tako, potem pa kakor bo. Pa bo. Gospod Ivo Danev, hvala za ta prijeten klepet in jaz vam res želim veliko zdravja. In uživajte v teh letih z vašimi vnuki in res želim, da dočakate, da jih vidite kot uspešne košarkarje na parketu. Hvala lepa, lep pozdrav vsem vašim gledalcem. Jaz doskrat pridem na Dolensko, ker imam rad cviček. Lepo je slišati, pravijo, da je zdrav. Vam, drage gledalke, dragi gledalci, pa hvala za pozornost. Vem, da vam je bilo prijetno v naši nocojšnji družbi z gospodom Ivom Danevom, ki se ga mnogi spominjate, tudi mladi. Ste že slišali za njega, sem prepričana, pa lep preostanek večera. Thank you.